Agra je ob sredah ponavadi zadružni dan. No in zadružni dan je seveda velika priložnost za strokovno izmenjavo izkušenj in tudi za druženje zadružniki. Gospod predsednik. Sreda je zadružni dan, to je dan, ko verjetno na sejmu se sreča največ ljudi, predvsem zadružnikov. Imamo tudi slovesnost, podelitev priznanj zadružne zveze. In res skoraj, da ni predstavnikov zadruge slovenskih, ki se tega ne bi udeležili. Tako da je sejem ta dan izjemno živ. Srečamo se, pozdravimo se, naredimo določene plane tudi za naprej, tako da res smo veseli, da smo ta dan v takem številu skupaj. Pred slovenskimi zadružniki in Zadružno zvezo Slovenije so veliki načrti. Pred dnevi ste napovedali tudi prevzem ljubljanskih mlekarn in še marsikaj. Ja, veliko stvari je v toku, veliko stvari se dogaja. Mogoče ta novica je tista, ki je najbolj nekje tudi nekako spodbudila v slovenski javnosti razne razprave. Ljubljanske mlekarne so pomembno podjetje, ne samo za kmetijstvo, tudi v splošnem pomenu. Dejstvo je, da ti veliki lastniki prodajajo, ker so zašli v hude finančne težave in zdaj se nekdo bo kupil. Mi smo se zbrali skupaj v zadružnem poslovnem sistemu in v teh dneh bomo nekje dali prevzemno ponudbo. In potem bomo videli, kako bo. So pa seveda tudi tuji kupci, koliko slišimo, zainteresirani. Videli bomo, kako se bo izteklo. Za slovenske kmete in za slovensko državo bi bilo izjemnega pomena, da zadruge v tem projektu uspemo. Nam že lahko zaupate, po kolikšni ceni naj bi kupili ljubljanske mlekarne? Teh podatkov še ne moremo dati, ker to je, bo ven, ko bo to dejansko objavljeno v časopisu. Tega teh podatkov še ne moremo in bo objavljeno. Lahko pa rečem, da bo cena glede na aktualno stanje ta prava cena, poštena cena in mislim, da bi prodajalci lahko pristali na to našo ceno. Brez dvoma slovenskim zadružnikom ne manjka številnih obveznosti in ciljev ter nalog. Kako se jih boste lotili in čemu boste dajali prednost v prihodnjem času? Nalog je pred nami veliko. Mi smo že pred nekaj leti želeli spostaviti enotno blagovno znamko, tako kot recimo Raiffeisen v Nemčiji. Takrat še zadruge nekako niso dojele, da je to pomembno. Zdaj ponovno to temo odpiramo. Potem v okviru zelenjavne verige bi želeli, da vzpostavimo recimo zadrugo druge stopnje, ker bi to zadevo nadgradili. Pri hmelju želimo, da bi neka zadruga druge stopnje opravila svoje poslanstvo in tako naprej, tako da pri zakonu o promociji se aktivno vključujemo. Potem je ta kodeks, ki je bilo te dni o njem že veliko govorjenega. Posod smo zadruge ključni akterji, tako da smo vpeti v mnoge projekte in jaz sem prepričan, da bodo stvari šle naprej. Je pa se treba trdo delati in pa ta huda gospodarska kriza seveda pušča krepke posledice tudi v kmetijstvo. Tako da dobro, da zadruge še imajo kondicijo, da še živimo in delamo in upam, da bomo v čim boljšem stanju to krizo tudi preživeli. Danes ste nagradili tudi najzaslužnejše zadružnike in zadruge. Ja, vsako leto podeljujemo priznanja tistim najbolj zaslužnim zadrugam, torej zadružnikom in pa tudi zadrugam, ki praznujejo razne obletnice. No, letos smo imeli 4 zadruge, ki praznujejo mlajše zadruge, ki praznujejo 20 let obstoja. Torej tam po letu 90 so se nekatere zadruge iz bivšega sistema tistih kombinatov nekako na kmečki bazi izločile, ustanovile zadruge in so to danes uspešne zadruge.
Sicer pa imamo zadruge, ki imajo tudi 100 in večletno tradicijo, tako da imamo zadruge z mlajšimi, starejšimi letnicami, ampak tudi 20 let delovanja, če vidimo ostala podjetja v prostoru, je to že tudi lepa doba, tako da jaz tem zadrugam želim tudi še veliko uspešnega dela v prihodnosti. Nagradili smo tudi kmete posameznike, ki so pa v desetletjih opravili pomembno poslanstvo v tem kmetijstvu in veliko ljudi je prišlo in čestitalo in to je res en tak lep dogodek, ki nas povezuje, kar izjemno potrebujemo v tem času. Vi ste tudi član državnega sveta, vaš kolega Cvetko Zupančič pa je pred kratkim postal tudi novi predsednik Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije. To najbrž pomeni tudi boljše sodelovanje zadružne zveze s Kmetijsko zbornico. Ja, gledajte, mi se zavedamo, da je za uspeh slovenskega kmetijstva ključno čim bolj tesno sodelovanje zadružnega sistema in zborničnega sistema. Predsednik zbornice Cveto Zupančič je dolgoletni predsednik zadruge Stična, seveda iz tega ven izhaja, da dobro pozna zadružništvo. Cveto Zupančič je tudi izjemno aktiven svetnik v državnem svetu, tako da jaz mislim, da je res izjemno dober predsednik Kmetijsko-gozdarske zbornice in seveda mi bomo kar najbolj z njim tudi sodelovali, tako na nivoju zadružne zveze in zbornice in to sigurno odpira določena nova vrata v prihodnosti sodelovanja z vsemi nevladnimi organizacijami v prostoru. Razpisane so tudi volitve v državni svet. Je pričakovati, da bosta s gospodom Cvetkom Zupančičem znova kandidirala za svetnika? To še nismo razmišljali, niti se nismo pogovarjali, kajti lete do pred kratkim so bile aktivnosti z volitvami v Kmetijsko-gozdarsko zbornico, tako da o tem bomo v naslednjih tednih verjetno v organi zadružne zveze in zbornice razmislili in se o tem tudi pogovarjali. Hvala lepa, gospod predsednik, za ta pogovor. Če sem še kaj pozabil vprašati, me lahko sami dopolnite, kar bi želeli še posebej nekako izpostaviti v teh sejemskih dneh na Agri 2012. Ja, lejte, sejem je živahen, zdaj mogoče mi manjka to, da se podjetja živilske industrije ne odločajo, da nastopajo tukaj, to se mi zdi velika škoda, kar se tiče pa zadružnega sistema, zborničnega sistema, pa smo tukaj zelo aktivni, veliko ljudi pripeljemo semkaj in mislim, da je škoda za vsako podjetje v slovenskem prostoru na področju kmetijstva, ki ne izkoristi teh nekaj dni za ustvarjanje novih možnosti na poslovnem področju in tudi kar se tiče osebnih kontaktov. To se mi zdi škoda, ampak gledajte, vsak se odloča po svoje in mi pač jemljamo ta sejem kot nekaj izjemno pomembnega, zato smo ves teden aktivno tukaj in aktivno sodelujemo. Hvala lepa, gospod predsednik. Hvala tudi vam. Svetnik in predsednik zadružne zveze gospod Peter Vris, spoštovani gospod minister Franc Bogovič, predsednik odbora državnega zbora za kmetijsko in okolje magister Dejan Židan, spoštovani predsednik kmetijsko-gozdarske zbornice in državni svetnik gospod Cvetko Zupančič, cenjeni visoki gostje, gospe in gospodje, prav lepo vas želim pozdraviti v imenu Državnega sveta Republike Slovenije na letošnjem za vse slovenske zadružnice in zadružnike še posebej svečan dan. Za vsakim priznanjem, za vsako pohvalo, ki bo danes izrečena, stoji uspešna poslovna zgodba.
te zgodbe najverjetneje ne bi bilo, če bi pred 140 leti Slovenci ne premogli peščice podjetnih in pogumnih vizionarjev, predvsem pa rodoljubov. Ta izjemna gospodarsko, kulturno in nacionalno razsvetljena elita se je dobro zavedala takrat, da je usoda slovenskega naroda vezana na obstoj slovenskega kmeta, kar se v tistem času skoraj 90% prebivalstva ukvarjalo izključno s kmetijstvom. Položaj slovenskega kmeta je zato v tistih razmerah verodostojno odražal položaj slovenskega naroda. Ta pa je bil ogrožen, eksistenčno, kulturno in nacionalno. Zadružnim modelom gospodarjenja, ki je bil za tisti čas izjemno inovativan, so slovenski kmetje ustvarili dovolj močno finančno podlago, da so lahko kljubovali težnjam takratnega bele kapitala in ohranili slovensko zemljo za nas in prihodnje rodove. Kajti kot je izjavil velikan zadružništva na slovenskem Josip Bošnjak, narod, kateri hoče do samostalnosti priti, mora za svojo materialno neodvisnost od drugega naroda skrbeti. Na način tako, da so se vključevali v zadruge in zadružne hranilnice, so kmetje konec 19. stoletja pospešeno posodabljali svojo proizvodnjo, pridobivali nova znanja in postajali veliko bolj konkurenčni. Skladno s to tradicijo ste danes zadružniki po 140 letih sposobni konkurirati na slovenskem in evropskem trgu, saj imate znanje, imate kapital, močno organizacijsko in institucionalno strukturo vpeto v slovenski in evropski prostor. Predvsem pa imate razvojno vizijo, ki je v drugih naših družbenih podsistemih več kot kritično primanjkuje. Zaradi te vizije obstaja zelo realna možnost, da ambiciozno prestopite meje kmetijskega sektorja in svoje zadružno delovanje razširite tudi na druga področja. Žal, letošnji visoki jubilej zadružništva obeležujemo v času najhujše gospodarske in finančne krize, ki je močno prizadela tudi kmetijski sektor skupaj s predelovalno industrijo in trgovino. Ogrožen je tudi ključni člen v tej verigi, potrošnik in njegova kupna moč. Skrbi me, da je kriza tudi omajala odnos potrošnikov do zdrave hrane. Pomembna je nadvse cena na polici trgovin. To s pridom izkoriščajo transnacionalne korporacije, ki s cenenimi proizvodi, pogosto gomljivega izvora in kvalitete, polnijo police nakupovalnih središč. Slovenska hrana, ki je zdrava in okusna, izgleda v takih razmerah predraga. A je poučen primer sladkorja. Takoj, ko smo lahkomiselno prodali tovarno sladkorja v Ormožu, so jo tuji lastniki zaprli, sladkor pa smo začeli kupovati iz uvoza po bistveno nižjih cenah. Trgovci kmeta stiskajo s cenami, država žuga s kazalci konkurenčnosti. Posledica je opuščanje proizvodnje, zaraščanje kmetijskih površin in nizka samooskrba, kar spet vabi transnacionalne korporacije. Samooskrba je strateško področje, kjer se moramo opreti na lastno znanje in vire. Brez marsičesa lahko preživimo, brez hrane ne moremo. Odvisnosti od uvoza hrane, ki je življenjskega pomena, si enostavno ne smemo privoščiti. Naj ob tem pohvalim konkretne ukrepe, ki jih je v svojem, žal prekratkem mandatu, poduzel prejšnji minister magister Dejan Židan, in za katero upam, da jih bo novi minister tudi intenzivno nadaljeval. V državnem svetu smo predloge v tej smeri sooblikovali in podpirali, saj smo bili zaradi zavzetih državnih svetnikov Petra Vriska in Cveta Zupančiča vse skozi tesno povezani s področjem kmetijstva in smo ga že v začetku našega mandata uvrstili med strateška področja za obstoj in razvoj Slovenije. Kriza je razkrila probleme slovenskega kmetijstva in marsikomu odprla oči.
države z vizijo vedo, da je z lokalno ekonomijo do neke mere možno vzpostaviti alternativo globalni ekonomiji. Veliko bolj zauzeto in predvsem inovativno je zato treba iskati priložnosti, ki se skrivajo v naših danostih in tradicijo povezati z znanjem v novo dodano vrednost. Kriza je tudi priložnost za nova delovna mesta v kmetijstvu in gozdarstvu ter za dodajanje vrednosti v prehrambeni in lesno-predelovalni panogi. Vredno je trdo delati na kvaliteti in zaupanju, ki sta gradnika blagovne znamke in garant za uspeh na tržišču. Sposobnost uspešnega trženja je pri tem ključna. Vse to slovenske zadruge zmorete, znate in imate, ker ste v njih lastniki, upravljavci, poslovni partneri obenem, ste v svojih poslovnih odločitvah tudi bistveno odgovornejši in preudarnejši. Ponovno se potrjuje zgodovinska izkušnja, da se zadružništvo v krizi le še ukrepi, da so zadružna podjetja v krizi odpornejša in stabilnejša. Ker so zadruge že v samem bistvu bolj usmerjene v koristi svojih članov in širše družbene skupnosti, predstavljajo uspešen model za bolj trajnosten gospodarski in družbeni razvoj tudi širše. Zadružništvo je izšlo iz temeljnih vrednot zemlje, dela, varčnosti, povezanosti, enakopravnosti, demokratičnosti in solidarnosti. To pa so preizkušene vrednote preživetja posameznika, preživetja skupnosti, ki jih je filozofija neoliberalizma desetletja ustrajno spodkopavala. Zato smo tudi zaskrbljeni zaradi sprejema novele zakona o kmetijskih zemljiščih. Finančna moč ne sme biti temeljni kriterij za odločanje o usodi slovenske obdelovalne zemlje. V državnem svetu smo zato sprejeli veto, ki pa je bil z neverjetno lahkotnostjo v državnem zboru zavrnjen. Zavedati bi se morali, da v največjih vsotah denarja danes odloča kdo. Odločajo brezdušni finančni špekulanti. Trenutno na svetovni ravni sprejemajo finančne stave na padec evra. Izhod iz krize, gospe in gospode, bo mogoč samo z ukinitvijo globalne nadvlade špekulativnih elit. Spoštovane zadružnice in zadružniki, v Državnem svetu Republike Slovenije vse skozi odločno podpiramo vse pobude in prizadevanja za tako zakonodajo, ki bi zadrugam olajšala delovanje in jim omogočala optimalen poslovni razvoj. Želimo si močnih, povezanih, ambicioznih zadrug z močno vizijo, ki bi pomembno pripomogle temu, da bi se Slovenija čim prej izvila iz krize in si povrnila pogled kredibilne države. Zato čestitam dobitnicam in dobitnikom današnjih priznanj za dobro opravljeno delo, zadružni zvezi, njenemu vodstvu, želim čim manj ovir pri doseganju zastavljenih ciljev, vsem skupaj, gospe in gospodje, pa želim prijeten, strokovni in družabni dogodek. Hvala lepa. Tudi vi ste se, gospod predsednik, udeležili srečanja zadružnikov. Danes je tudi zadružni dan na kmetijskem sejmu Agra 2012 v Gornji Radgoni. Kakšni so vaši vtisi iz tega sejma? Sejm je kot ponavadi izredno živahen, dobro obiskan, kar v teh kriznih časih pomeni velik superlativ. Sicer je pa sodelovanje slovenskega zadružništva in državnega sveta že kar tradicionalno. V državnem svetu smo v tem mandatu izrazito posvetili veliko pozornosti vrednotam zadružništva, kajti soočeni z osnovami in delovanjem svetovne krize, globalizacije, smo izpostavili že zelo zgodaj kmetijstvo, pridelavo hrane, predelavo, trgovino z prehrambenimi izdelki kot eno izmed strateških prvin za Slovenijo.
No in malo kdo v Sloveniji ve, da imamo slovensko zadružništvo bogato 140-letno tradicijo in da je tudi danes še izredno močno, saj večino kmetijskih pridelkov vendarle kupijo slovenske zadruge, gre za skoraj milijardo evrov prometa na leto. V svetovnem merilu pa zadruge zaposlujejo več ljudi kot na primer jeklarska industrija ali podobne, ki jih veliko bolj poznamo običajno. V svojem nagovoru s slovenskim zadružnikom sem jim izrazil priznanje in spoštovanje v imenu državnega sveta, čestitev nagrajencem in izpostavil pričakovanje, da bodo vrednote zadružništva, to je solidarnost, delavnost, poštenost, pozitivna privoščljivost, dale vzor tudi drugim podsistemom v slovenski družbi za izhod iz tega sedanjega, dokaj neprijetnega, praktično paralitičnega stanja, v katerem smo se kot družba znašli in ki ga Slovenci kot nacija ne zaslužimo. Še mora biti eno aktualno vprašanje. Pred državnim svetom so tudi volitve v državni svet. Kako se pripravljate na nje? Do sedaj je bila prioriteta mojega dela praktično do zadnjih dni boj za ohranitev državnega sveta, kajti bili smo soočeni z do sedaj v zgodovini državnega sveta najbolj zauzetim, zagrizenim poskusom ukinitve državnega sveta. Osebno sem bil ves čas prepričan, da je državni svet institucija, ki je Sloveniji že veliko pozitivnega prispevala, česar se zaradi blokade medijev ljudje premalo zavedajo in da pravi čas za delovanje državnega sveta šele prihaja. No, zato so vsa moja prizadevanja bila usmerjena v tej smeri in to je pač bilo potrebno prepričati veliko pomembnih ljudi v tem trenutku v Sloveniji in jaz sem zelo vesel, da nam je to uspelo. Tako da samemu razmišljanju o prihodnem mandatu nisem namenjal osebno veliko časa. Volitve so razpisane, jaz pričakujem, da bodo korektno izvedene in upam, da bo državni svet tudi v novem mandatu z menoj ali brez mene deloval uspešno in v dobro državljanov Republike Slovenije. Hvala lepa za pojasnila in misli. Lep pozdrav gledalkam in gledalcem z Gledar TV-ja v imenu firme Zupantrade, ki na slovenskem trgu že 22 let predstavlja firmo Pettinger iz Avstrije, kot tudi firmo Kirchner, tudi iz Avstrije. Firma Pettinger je priznan proizvajalec kmetijskih strojev, senene linije in strojev za talno obdelavo. Tukaj bi omenil predvsem vse vrste kosilnic, obračalnike, zgrabljalnike, potem prikolice, kjer so največji svetovni proizvajalec in imamo v ponudbi več kot 54 tipov različnih prikolic. Potem v talni obdelavi so priznani po plugih od 2 do 7 braznih obračalnih plugov, potem pa tudi že več tipov vrtavkastih bran, 2 metra in pol, 3 metre in tudi potem kombinacija 6 metrov. Vse bolj so priznani po proizvodnji sejalnic, kjer so sejalnice tipa mehanske, Vitasem, že nova generacija z dost novosti, potem pa tudi pneumatske, Aerosem. Imamo tudi v ponudbi sejalnico za stanično setev, to je pa Terasem. To bi bilo okrog proizvodne firme Pettinger. Kirchner je priznan proizvajalec pocinkanih vakumskih cistern in trosilcev za hlevski gnoj. Od novosti bi omenil posebej nove tipe kosilnic Klasik, potem pa že tudi vrtavkasta brana z 12 vreteni in novi tip sejalnic Vitasem tip 302. Vse
gledalke in gledalce bi vljudno povabil na naš razstavni prostor na Radgonskem sejmu, kjer nas najdete na zunanjem razstavnem prostoru številka 1007 pred halo A2. Zdaj pa še kratek sprehod med vsemi stroji. Ja, to je samo nakladalna silažna prikolica tip Faro 4000D. Ta prikolica ima 40 kubikov volumna, ima 27 nožov, rotorsko polnilo in seveda potem dozirne valje. Sedaj smo pri dvorotorskem zgrabljalniku tip Eurotop 611A. To je zgrabljalnik z dvemi vretenji, delovne širine 6,10 m, omogoča stranski zgrabek ali eden ali dva zgrabka. Je primeren za srednje površine, ker omogoča namreč tudi varira med enim ali dvem zgrabkim in sicer pri večji krmi se delata dva zgrabka, kasneje drugi, tretji, četrti odkos se dela pa en večji zgrabek. In prehajava lahko že k novostim? Ja, ostali bomo še pri kosilnicah. Kosilnice Pettinger proizvaja ali bobnaste ali diskaste, sprednje bočne z gnetilnikom brez gnetilnika in sicer tule lahko pokažemo zdaj novost tip Nova Cat 301 Classic. To je cenovno ugodnejša kosilnica s klasičnim priklopom, je primerna tudi za srednje razgibane terene, ker namreč težišče se zaradi novega klasičnega priklopa zelo približa traktorju. Še ena izmed novosti, naj jo čaka, ena izmed novosti bi bila, je na ogled tukajle. Ja, vrtavkasta brana. Vrtavkasta brana. 301/12. Ta tip vrtavkaste brane, to je širine 3 metre. Novost je ta, da ima 12 vrtavk, kar omogoča manjšo potrebno moč in lepše pripravo zemlje. Tudi, kot sem prej že omenil, novost bi bila tudi Vitasem tip 302. To je posodobljena mehanska sejalnica, 25 vrstna z krožnimi lemeži. Ima potem, zdaj novost je ta, da ima večji pritisk lemežev na tla, to je cirka 25 kg, in že tudi fina dozirna kolesa, kar omogoča minimalno setev že od 1 kg naprej. Vaš sin se ukvarja tudi z zeleno dejavnostjo? Ja, v naši družini je zdaj sin tudi začel z privat poslom, ukvarja se z prodajo bambusov in sicer njegova firma se imenuje Bambuserija. Lahko ga dobite tudi na internetu. Njegova dejavnost je pa največ zasajanje raznih okrasnih rastlin bambusov ali pri družinskih hišah ali pa pri poslovnih stavbah. Smo pri štiribraznem plugu. Ja, Pettinger je že dolg znan po proizvodnji vrtavka oziroma obračalnih plugov in sicer že od takrat, ko so izvršili nakup firme Landsberg po Nemčiji. Zdaj novosti na plugih so peresaste deske, potem pa tudi že variabilna nastavitev širine. Plugi smo že omenili prej, da so v kategoriji oziroma v velikosti od 2 do 7 braznih, s tem, da so 6-7 brazni že tudi nošeni. No in zdaj so se nekako sprehodila tudi med stroji, ki so na ogled in na prodaj tudi na 50. jubilejnem sejmu Agra v Gornji Radgoni. Seveda pa imate vi tudi demonstracije strojev, ki jih pripravljate tako med ljudmi na terenu. Letos smo imeli eno veliko demonstracijo v sodelovanju z Traktor forumom. Ta je bila 30. junija v Dramlah na kmetiji Korenjak. Tako da to, med tem, ko ima firma Pettinger, je imela ravno včeraj eno veliko demonstracijo v Avstriji in eno je takšno ima še v torek. Tako da tudi ob našem razstavljanju na sejmih, po tem demonstracijah, servisiranju, prodaje rezervnih delov skrbimo tudi med letom na različnih področjih za prikaz strojev, da se niso stroje samo v umirovanju, ampak da so tudi... So tudi v akciji. Tako, ja. In takrat je tudi dejansko lahko ljudje najbolje spoznajo, a ne? Tako se da primerjati, ja, tudi potem, kako ta stroj deluje, koliko je glasen, kako, da se, na primer, potencialni kupci lažje odločijo za nakup. Hvala lepa. Prosim, hvala.